in lep dober dan, pozdravljeni. Vse lepo pozdravim, ko si boste pogledali posnetek. Z vami sem Mihelca, kreativna terapevtka, medij, svetovalka, sestra, življenjski slog. Danes vam želim podati eno vajo. Vse to se tako prijetno zbira za en čudovit programček, da se vsi skupaj osvobodimo vseh strahov, kakršnikoli nas pestijo v našem življenju. Mojca, lepo pozdravljena. In eno vajo vam bom pa danes predala. Namreč včeraj, ko sem kanalizirala, so mi duhovni vodniki predali eno preprosto vajo in kako pomembno je, da se zavemo, kakšnih občutkov si mi želimo, v kakšnih občutkih želimo delovati in vsakodnevno živeti. In na levo stran oziroma na en list mi je bilo predano: zapiši vse občutke, ki jih ne želiš več doživljati. In tako sem zapisala občutke, ki jih ne želim doživljati. In, ravno kontra je. Občutki, ki jih ne želim doživljati, so že tukaj zapisani in so počrtani, kar precej jih je še. In vsak občutek, katerega ne želim več doživljati, ga skozi tretje oko, torej šesto čakro, pošljem svetlobo, zlato svetlobo v ta občutek, v to besedo, katero sem izbrala. In ta občutek si potem predstavljam, vidim, kako se spreminja v prozorno, v temno, in temno se spusti v globino zemlje in izgine. In tako presvetlim za to svetlobo vsak napisan občutek. Nisem še tega storila, potem pa te občutke, ta list strgam in ga na varen način zažgem. Na drugi list pa zapišem vse občutke, ki jih želim doživljati, in te občutke presvetlim skozi tretje oko, zlato svetlobo, jih blagoslovim, vsak občutek posebej, in list dam na vidno mesto. List pripnem na neko steno, nekam, kjer je zelo vidno in ga vse pogosto vidimo. Tudi vam priporočam, da naredite to vajo. Je zelo enostavna, pa vendar je zelo močna. In občutke, ki jih želimo živeti, kajti smo resnično že skoraj na sredini, proti sredini meseca decembra gremo, tako da resnično izbira je naša. Ne glede, kaj se dogaja, kako se dogaja, izbira naših občutkov je vedno naša. In ravno ta vikend sem pisala te občutke in seveda tudi meni marsikateri občutki niso všeč in jih želim se osvoboditi in jih zapustiti. Tako da
to vajo naredim do konca, da še list zažgem na povsem varen način. Ostali občutki pa, da so resnično blagoslovljeni in osvetljeni. In te dni, ko sem kanalizirala tako globoka, tako močna sporočila, so prišla. In ena so kar tako, morda jih težko razume vsak, ker je dejansko potrebno slišati celovito. Kakšna sporočila, če gremo poslušati samo s svojim umom, 3/4 stvari sploh ne bomo slišali. Sploh jih ne bomo prepoznali, kaj zares nam sporočajo. Zato je tukaj resnično pomembna ta naša naravnanost, ta odločenost, ta osredotočenost, ta predanost in odprtost z zaupanjem, da slišimo sporočila. Ker so resnično, imajo toliko plasti in toliko globine. In potem določena, ki sem jih šla kanalizirati, jih slišim in vam odkrito povem, da določena sporočila imajo takšno vibracijo, da jih še jaz v celoti nisem slišala. In bom šla znova in znova. In današnja tema, kot sem že zapisala, se bomo dotaknili strahov prihodnosti. Zakaj nas je dejansko strah prihodnosti? Kaj je zadaj tega? Kaj je tisto, kar sproži nek strah? In jaz se bom povezala, dejansko se bom prepustila vodstvu s sporočilom, da nam predajo sporočila, ki jih lahko sprejmemo. Drago duhovno vodstvo, posreduj nam sporočila, ki jih lahko celovito sprejmemo. Zakaj je ljudi strah prihodnosti? Zakaj jih to plaši? Drage čudovite duše, tukaj je naše vodstvo, veliko nas je. Ste v mesecu, v katerem imate mogočno podporo. Ogromno vodnikov nas je, ki vas podpiramo v vašem zdravju. Množica vodnikov, ki dajemo podporo vašemu obilju, in množica vodnikov, ki podpira vaše odnose. Vendar mi ničesar ne moremo storiti namesto vas. Vse se zliva skozi vas, vse prihaja skozi tebe. Ko to dojameš, zakaj je vas ljudi strah? Eno je, da ste doživljali v preteklosti takšne in drugačne izkušnje in ti zapisi se potem samo zrcalijo. Drugo je to, da živite v preteklosti in v mislih na prihodnost, v sedanjosti pa sploh niste prisotni. Sploh vas ni tukaj zares.
če si ti tukaj zares v stanju, kjer si, strahu ne moreš doživljati. Strah pred prihodnostjo ti kaže, da ves čas z mislimi se gibaš v prihodnost, v nekaj, kar še sploh ni. In ti v svoji glavi si delaš scenarije in slike in zgodbice, kako nekaj izgleda, kaj se dogaja, kako si ranjen, kako kaj doživljaš. In si delaš zgodbice in slike in cele programe o tem nekaj, kaj se lahko zgodi, kako lahko je. In tvoja izbira je odvisna od tvoje vibracije, kje si. Nič ni narobe, če si ti nekaj trenutkov izbereš in razmišljaš, kako bi lahko bilo, kaj bi lahko imel, dejansko svojo domišljijo. Vendar, v kakšni vibraciji si in kakšne misli kreiraš? Ali kreiraš tiste misli, ki so v tvojih željah, v lepoti, v radostnih občutkih, v zadovoljstvu, v veselju, ali kreiraš tiste občutke, ki je skrb, ki je strah, ki je prestrašenost, ki je vse v drugo smer. Torej vedi, da je tvoja energija, tvoja vibracija tista. In to ponavljamo ves čas in ves čas bomo ponavljali. Tvoja vibracija je tista, ali bo tebe strah ali te ne bo. In vibracija strahu je čisto v drugo smer, kot je vibracija ljubezni in pomirjenosti. In obeh hkrati ne moreta obstajati. Ne gre. Tako da dobivaš odgovor, da če te je strah prihodnosti, začni skrbeti za svojo vibracijo. Vprašaj se, kaj bom storil, da bom spremenil svojo vibracijo, da bom dvignil svojo vibracijo. Pa česarkoli te je že strah. Ker je bistvo isto. Bistvo je to, da je vibracija tista. Ali izbereš, da te je strah, ali izbereš, da te ni strah. Če tako pogledamo celovito, celostno, duša vsakega posameznika si je izbrala raznolikost izkušenj. In bolj kot si živ in bolj kot si pretočen, bolj doživljaš raznolikost izkušenj. Kar ti povzroča strah je tudi to, da si premalo fleksibilen, da si preveč statičen. Da si preveč na istem mestu in na isti način deluješ. In ti kaže življenje, dovolj, dovolj. In bolj kot si statičen, bolj tebi vibracija pada. Samo pada ti navzdol. Tvoje počutje se samo slabša. Dlje časa, kot samo si v nekem statičnem delovanju, in
ne vnašaš v svoje življenje sprememb, bolj ti tone tvoja vibracija. In če ti tone vibracija, te lahko začne glodati zdravje, te začnejo glodati odnosi, te začnejo glodati finance. Vse te začne nekaj glodati na vseh straneh, ker si stopil v drugo smer, kjer je strah, kjer je panika, kjer je vse tisto, kar vibrira na način, kot vibrira. In ti, če se želiš pomakniti v smer željenega tebi, živeti brez strahu, da te ne bo strah prihodnosti, da te ne bo strah česarkoli, potrebuješ znotraj sebe začeti delovati v dinamiki, v gibanju. Pa kljub vsemu, da je ta čas posebno, ki ga vi doživljate v mesecu, v vaši deželi december, in imate več teme kot svetlobe. In vam kaže, da se bolj umakneš k sebi, vase, da bolj skrbiš zase. To ne pomeni, da si statičen, da nič ne spremeniš. To ne pomeni, da si v miselnem pogledu na istem mestu, kot si bil. To ne pomeni, da ti ničesar ne spreminjaš oziroma ničesar dinamično ne kreiraš, ne ustvarjaš navznoter. Kajti vse se najprej začne v energiji navznoter. Ko spomladi poseješ ali pa v jeseni, kadarkoli, neko seme v zemljo, lahko je to neka žitarica. Zakaj je ne pustiš tega semena na vrhu? Zakaj ga ne daš na poličko in ga tam pustiš? Zakaj to seme gre v zemljo, v temo? Zakaj potrebuje temo, da se lahko razvija? Zakaj ti kot človeško bitje, predno si se rodil, si bil v mami v temi? To je vaš naravni proces. To je vaša pot, preko katere ne morete preskočiti. Morate, dejansko potrebno je, da se s temo združite, da lahko v svetlobo vstopite. In če te je kdajkoli bilo strah teme, so to koncepti družbe, koncepti nekih pogledov, da je to nekaj slabega, nekih programov, da je tema zastrašujoča, ker nič ne vidiš. Vendar ti vsako temo vidiš z notranjim pogledom. Resnično je ne vidiš
morda ne vidiš v temi predmetov, vendar njihovo energijo in z notranjim pogledom v vsakem primeru ves čas vidiš in dojemaš. In če ti je nekaj zatemnjeno, ne pomeni, da tistega ni. In ker imaš v podzavesti lahko program, da tistega ni, te to plaši. Kajti strah je vaš vaš razum. Nekaj, kar ne vidi, za nekaj, kar ne ve, da je, nekaj, kar ne ve, kako izgleda, kako je, to plaši. In kaj se zgodi, če ti začneš temo sprejemati kot pomembni del tebe, da brez nje ne moreš obstajati? Zakaj niso zvezde na nebu zraven sonca čez dan? Zakaj svetijo ponoči? In je zopet tema. In ni vas malo ljudi, ki ste se plašili teme. Ker so vam vcepili programe in so vas s tem druge duše, drugi ljudje ustavili. Lahko ste bili zelo igrivi, zelo živahni, zelo za neko drugo osebo videti kaotični, ker ste delovali za svojo živostjo, živo energijo, delovali po svoje in da so vas lahko ljudje omejili, postavili neko mejo, so vas zaplašili. In to ste prevzeli nase in bolj kot ste to prevzeli vase, bolj se vam slika v življenju, česa vas je strah. In potem, ko odrastete, vas ni več teme, kot takšne teme strah. Se pa bojite nekega neuspeha, ker vam predstavlja sliko teme. Se pa nečesa drugega bojite. Nekaj, kar ne vidiš, te je avtomatsko strah. Pa ne veš zakaj. Vzrok pa je tam. In sedaj imaš popolnoma ti to svojo moč. Ne glede kakšno delovanje, kakšne programe so ti vnesli, sedaj si ti ta izpopolnjen računalnik, ki se odločiš, da zamenja svoje datoteke. Da odstrani stare programe in nadomestiš nove. In to je tvoja izbira. Le nekaj volje potrebuješ vnesti v to izbiro. Torej, kar ti predstavlja strah v zvezi s prihodnostjo, je ravno to, da prenašaš te koncepte iz preteklosti naprej, da nisi v sedanjem trenutku tukaj in zdaj. In če preveč dojemaš, da si fizična forma in to, kar vidiš, to je
ostalo pa ne, ker pač ne vidiš z fizičnimi očmi, ne treniraš pa sposobnosti, da bi videl z notranjimi očmi, te tudi to plaši, ker vidiš, kot da nečesa ni. In ne veš, kako je in kako bi naj bilo. Ko te je strah, če ga občutiš, deluj z dihom. Celice napolni z dihom, z svetlobo. Globoki vdihi in izdihi. Se zgodi to, da celotno tvoje ravnovesje, ki je bilo porušeno, se začne vzpostavljati. In če doživljaš, da te je strah, si v krču. In ko si v krču, je manjši pretok krvi, manjši pretok kisika, manjši pretok svetlobe, manjši pretok vode, vsega po telesu. In se potrebuješ odpreti in z vdihi povečati ta pretok. In dojemi, da samo temu ni nič narobe. Da za trenutek začutiš čustvo strahu, prav tako nič ni narobe. Vendar ta občutek ne sme trajati in trajati in trajati. In kar je v tem času pomembno, polni sebe. Bolj kot sebe napolni s kapaciteto božanske energije, ki zate vedno je. Vendar ne smeš hoditi mimo sebe, hodi s seboj, v sebi. Polni to posodo, to tvoje božansko skladišče energije, ki je v tvojih ledvicah. Tvoje žleze se aktivirajo in ti v svoje spolne organe, kjer je zadovoljstvo, pripelješ to energijo. In od tja v svojo moč, kjer imaš slinovko, trebušno slinovko. In od tam še do srca in naprej. Vse više skozi ščitnico in vrh glave in zaokrožiš. Zaokroži ta tvoja energija.
In bolj kot polniš to svojo posodo za božansko energijo, bolj si v sebi zadovoljen, bolj si v sebi poln, bolj si v sebi pomirjen, več moči imaš, bolj imaš odprto srce. In iz takšnega stanja te drugi odzivi ne zmotijo, ker si ti poln. Ker kdaj je tebe zares strah? Je to, da si ti prazen, da ti sprazniš svojo posodo, svojo kapaciteto energije. In takrat ti doživljaš in čutiš strahove okolice prihodnosti vsega, kar je. Ker tudi to obstaja in je. Ko pa si ti v sebi poln in imaš svojo posodo napolnjeno, pa si ti v sebi stabilen in ne glede kaj je, ti izbiraš iz svoje vibracije. In tvoja vibracija je visoka. In sedaj bomo predali še kratka sporočila, kar se tiče tudi tega, kar se dogaja v vaši družbi, z virusi, z diagnozami, z covidom. Je to, da je vibracija tista, ki ali nekaj pritegne ali ne. V vibraciji odprtega srca vsa stanja, ki si jih ne želite, ne morejo obstajati. V vibraciji pretoka tudi ne. V vibraciji notranjega zadovoljstva, notranje moči ne more obstajati. Torej, kaj se dogaja? Planet Zemlja skozi to izkušnjo, ki se dogaja, čisti. Čisti duše, ki vibrirajo nižje, kot je na nek način zahteva planeta Zemlje, da se človeštvo dvigne na višji nivo. In to da nekdo živi v strahu, pomeni, da spušča vibracijo. In sistemi še bolj na nek način pomagajo, kaj bi še storili, da bi jim spustili vibracijo.
In bolj kot si ti prazen, bolj vse to sprejmeš, vzameš za svoje. In te na nek način imajo. Ko pa ti polni svojo posodo in ne glede, kaj se dogaja, in ne glede, kakšne pritiske ustvarjajo, prihajajo od zunaj, se pa te to nič ne dotakne. In ne sprejmeš vase takšne vibracije, ker si ti v sebi poln. In si v zavedanju, da ves čas skrbiš za svojo vibracijo, da si dobro. In si v tem zavedanju in se sprašuješ, kako še naj delujem, da sem še boljše, da sem še v boljši energiji. Kaj naj storim? Kaj naj sebi dam? Kako naj sebe najbolj podprem? In drugi ljudje, ko bodo videli tvojo svetlobo, eni bodo želeli slediti, drugi te bodo hoteli rušiti. Pa nič za to, ti veš, kaj je tvoja pot. Katero pot si izbral. Dragi človek, začuti sedaj, koliko svetlobe se zlije skozi tebe. Kakšna vibracija je zate sedaj tukaj ustvarjena. Ali jo boš sprejel in jo boš vzdrževal. Ali boš rasel z njo. Ali boš zaupal, da potrebuješ v temi napolniti svojo energijo, svojo posodo energije. Z blagoslovi smo tukaj zate in ti skozi žarke svetlobe pošiljamo blagoslove. Mojstri obilja žarkov,
vso duhovno vodstvo je tukaj zate. Najlepša hvala vam. Hvala. Hvala vsakemu posebej. Hvala vam. Hvala lepa. Zasidrate, sprejmite to vibracijo, ki se je tako močno zlila za vse nas, skozi nas. Hvala lepa. Elena, hvala. Za nazaj ne vidim, kdo se je bil z menoj. Vsakemu posebej se zahvalim. Ponesite seboj to zadovoljstvo, ta mir, to moč, to srčnost, pristnost seboj, kjerkoli boste. Naj bo to z vami. Hvala vam še enkrat. Ta vibracija resnično je takšna, ki zdravi vse dele nas. In to resnično močno obnavlja in zdravi. In več, ko smo v tem stanju, v tej energiji, boljše je. Okay. Hvala lepa vam, uživajte in imejte čaroben, čudovit ponedeljek. Taka sladka energija je, ne? Jaz se tako čutim. Ok, pa, hvala vam.